Izziv zagotovo je, tako kot vse druge stvari v tem obdobju. Pač spet, rečemo, še ena nova veščina, kako se bomo prilagodili. Ampak za te, ki na tej poti so, pa sem prepričana, da je to nek nov izziv, ki spet se vprašajo, kako se ga bomo lotili in zadevo speljajo in premostijo na tej poti tudi razne težave. Se da tudi odprave, vse skupine niso toliko velike, še vedno so znotraj nekih, grejo v naravo. Sicer pa vse druge stvari delajo nadaljavo. Tehnologija jim še dobro na tej poti pomaga. Tu je vloga staršev, tako kot v vsem življenju, ko spremljaš otroka pač od maternice naprej, ja, da sprejemaš dobro in slabo, pustiš otroku, da se uči tudi iz napak, a predvsem pa, da se loti novih stvari. Zakaj pa ne? Mentori so pa tukaj ključnega pomena, tako da jaz sem na vseh teh korakih ali pa na vsej poti neznansko hvaležna vsem mentorjem, s katerim je bila moja hči v stiku. Saj so jo usmerjali in spodbujali na poteh, ki se jih zagotovo, si upam trditi, ne bi lotila,